Si prepričana o tem, Metulčica? Do zdaj sploh še nisem slišala o takem spuščanju. Jaz tudi ne, ampak Pika pravi, da je super! Vidiš kaj? Smola in iglice, a nobenega znaka srčkanosti. Plan B? Ja, veš, kje bi lahko našli to ob tej uri? Brez veze! Vedno ostanemo brez znakov srčkanosti. In velikokrat tudi mokre od smole. Mogoče bi poskusile kaj bolj varnega. Test z blazino ali vohanje rož. Tukaj je polno ponijev, ki imajo znake. Zakaj jih ne vprašamo za nasvet? Krasna, varna zamisel. Ja, začnimo z najbolj super ponijem v Konjičkovem. Jabi, Rubi. Dajte, no, rekla sem super. Veste, o kom govorim? Hitra je, ustrajna in neustrašna je. Rozika? Ne, najboljša letalka iz Oblačkovega. Sončica? Ne, Mavrica. Ja, to je veliko bolj smiselno. Seveda. Dajmo, vprašajmo Mavrico, kako je dobila znak srčkanosti. Ja! Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni, zdaj ko spoznala sem prijatelje. Moj mali poni, je čaroben svet in lep je vsak dan. Avanture, Zabavaj se, naše srce, prijateljstvo, ljubeznivost, čarovnija. Prijatelji, zavedno smo ti si moj mali poni in vsi verjamemo v prijateljstvo. Vrnite se, tatinski zajčki. tatinski kaj? Cvetka? Sestrica, kako si dobila svoj znak? Še nisem povedala. Hej, ne bomo vprašali Mavrice? Vsi podatki nam bodo prišli prav. Prav. Ja, no, bila sem mala žrebička, še manjša od vas. Nisem hotela ostati na stari jabolčni kmetiji. Hotela sem imeti življenje kot stric in teta pomarančnika. In sem šla iskat srečo v veliko mesto, veliko jabolko. Najbolj svetovljansko mesto v Konjičkovem. Hej, spoti Neruda! Vedela sem, da bomo v velikem jabolku spoznala, kdo sem. Teta in stric pomarančnik, hvala, da mi dovolite ostati. Jo, ostata, ni to malo kmečko? Prav čudno. Ne skrbi, malo se boš obnašala kot prava meščanka. In kako se ti zdi staro dobro veliko jabolko? Naravnost čudovit. Dobro povedano, dragica. Čeprav sem se morala navaditi na mestni hrup. Pri nas so noči tako zelo tihe, da do petja petelina ne slišiš nič. Do česa? Res ne vem, draga. Kaj je to petelin? O čem govori? Kaj naj rečem? Nočem izpasti čudna. Večerja je že. Še sreča, biti mestni poni je naporno. Lačna sem, da bi pojedla. Kikirikiki. Zanima me, kaj delata babi Kranc in Veliki. Stavim, da se prebijata mimo slastnih rdečih dreves. Kaj bi dala za en ugriz? Takega domotožja kot takrat še nikoli nisem imela. Prav neverjetno. Mavrica je kazala domov. Takrat je postalo jasno. In ugotovila sem, kdo naj bi bila.
In pojavilo se je tole. In od takrat dalje sem veselo na kmetiji. Tukaj ste! Pridite sem, tedenski zajčki! O, kako ljubka zgodba. Ljubka, prej trapasta. Bleh, dajmo vprašajmo Maurico o super načinu, kako dobiti znak. Dobro, malčice, sem kaj? Sem. Bolje morate paziti. Lahko bi se poškodovali. Zakaj se vam tako mudi? Maurico iščemo, da izvemo, kako je dobila svoj znak srčkanosti. To je zanimivo, drage moje. Veste, brez njega tudi jaz ne bi imela. Brez Maurice? Res? O, ja. Začelo se je na poletnem taboru. Ne bi uganile, ampak ko sem bila majhna, sem bila zelo plašna in zelo slaba letalka. Bravo, Neruda! Kaznovati bi te morali! Moj mali bratec leti boljše. Pustite jo! Kaj boš pa storila, padalka? Kar nadaljuj, pa boš videl. Misliš, da res lahko kaj? Dokaži! Na kaj misliš? Uničil te bom! V sanjah mogoče? Se vidimo na koncu, fanta! Nikdar nisem videla tako čudovitih biti. Metulji ne letijo tako visoko do oblakov in prej še nisem bila tako blizu tal. Kaj je ta kraj, tu neskončno lepotje, začaral me je in takole gre. Veverice in prav ljubki so zajčki, ptice letijo, čebele so srečne, srečne. Če bi vedela, kako je tukaj lepo, bi prišla že prej in nikdar odšla. Ja, všeč mi je vse. V redu je. Pridite ven. Vse je v redu. Ničesar se ne bojte. Nekako lahko na nek poseben način govorim z živalmi. Čakaj, kaj pa Maurica? In tekma? No, nisem bila tam, zato ne vem, kaj je bilo. Dajmo iskalke, najti jo moramo. Poleg tega pa imamo dovolj tega petja. Morda moja sestra ve, kje je. Adijo, sončica. Adijo, punce. Kako smo se zapletla v to? Nikdar ne bomo slišali Mauričine zgodbe. Ste še kar obsedene znaki srčkanosti. Jasno. Večina žrebičkov v šoli jih že ima. Vem, kako vam je. Dolgo nisem ugotovila, zakaj ga jaz nimam. Bravo, Rubi, tvoji kostumi so res lepi. Lepi? Spektakularni morajo biti, nastop je jutri. Vse sem poskusila, pa ni delovalo. Kostumi niso bili dobri in premiera je bila... morda
da pa le ne bom oblikovalka. Kaj se dogaja? Nisem vedela, kam me rok pelje, ampak čarobno samoroga ima vedno razlog. Vedela sem, da je povezano z modo in morda celo z znakom. Vedela sem, da je to moja usoda. Skala? To je moja usoda? Kaj pa ti je, ti rok? Do sem ti sledila zaradi skale? Neumna skala! Trepaste zgodbice nas ne peljejo nič bližje k našim znakom. Samo o ugotovi, kdo vsi so in podobne dolgočasnosti. Ja, Metulčica, to je točno. Pridite, punce, akcija! Potrebujemo Maurico! Kot žrebička v jezdišču sem vedno želela iti na praznovanje sonca, kjer princesa Sonja dvigne sonce. In zagledala sem najbolj osupljivo stvar od vseh. Posvetila sem se učenju vsega v čarovniji. Starša sta se odločila, da grem v princesino šolo za nadarjene samoroge. Sanje so se uresničile, razen enih. Narediti sem morala sprejemni izpit. No, gospodična. No, gospodična Iskra. Nimamo celega dneva. Najpomembnejši dan mojega življenja. Vsa moja prihodnost odvisna od izida tega dne. Meni pa nikakor ni šlo. Prostite, da vam kradem čas. Večerna Iskra. Žal mi je, nisem hotela, Zelo poseben dar imaš. Mislim, da še nikoli nisem srečala samoroga s tvojimi sposobnostmi. A skozi študij se jih moraš naučiti obvladovati. Večerna Iskra, želim te za svojo osebno varovanko tukaj na šoli. No? Ja! Še ena zadeva, Iskra. Še ena? Moj znak srčkanosti. Dobro, veseli smo zate, Iskra! Ja, krasno! Zdaj pa odidimo, dokler še lahko. Si v redu? Ja. Zakaj mi naleti
Na njenem mestu bi bila v sladkem kotu. No, če bi bila kdorkoli, bi bila tam. Hej, imam idejo! Gremo v sladki kot? No, Maurico iščemo, da izvemo, kako je dobila svoj znak srčkanosti. Znak srčkanosti? Povem vam, kako sem jaz dobila svojega. Pa dajmo. Super! S sestrami smo odrasli na kmetiji izven Konjičkovega. Delale smo na poljih. Brez govorjenja, brez smejanja. Samo kamenje. Bile smo na polju, da bi zvalile skale na drugo polje, ko je nenadoma... Še nikdar nisem bila tako srečna. Bilo je tako čudovito, da bi se lahko smejala na vse veke. In hotela sem, da bi se še drugi. A Mavrice niso pogoste. Zanimalo me je, kako bi ustvarila nasmehe. Raje spravimo skale z južnega polja. Rozinjana Rozika, si to ti? Mami, ti in oči in sestre pridete hitro sem. Presenečenje! Lepo, to je zabava! Ni vam všeč! Všeč vam je! Tako srečna sem! In tako je nastalo Konjičkovo. Kaj, Glejte, tukaj smo! Morda vam na poti domov povem še o znaku. Biser je. No, dajte pridite, samo Rozika je. Maurica, tukaj si! Slišim, da želite mojo zgodbo o znaku. Nimaš pojma, kaj sem preživela, da bi slišala to zgodbo! Zgodilo se je med tekmo v taboru, ker sem bila sama, da bi branila Metuljčičino čast. Še nikdar nisem tako letela. Svoboda je bila čisto drugačna. Hitrost, adrenalin, veter v grivi. Krasno je bilo. Zelo. Ja, kasneje podavka. Hej! Edina reč, ki sem jo imela raje od hitrega letenja, je bila zmaga. Večina je mislila, da je zvok pri prebijanju Mavrice samo pravljica. Ampak tistega dne, ko sem odkrila tekmovanje, sem dokazala, da je legenda resnična. Naredila sem nemogoče. In tako, malčice, dobiš znak srčkanosti. Čakaj malo. Slišala sem tisto eksplozijo in videla Maurico. Maurica, če ne bi prestrašila živali, jaz ne bi znala govoriti z njimi in ne bi dobila znaka. Slišala sem tisti bum in takoj na to se je pojavila Maurica, ki me je naučila smeha. Ko sem dobila znak, me je Maurica usmerila domov. Stavim, da je bila tvoja zvočna Maurica. Ko sem dobila znak srčkanosti, je bil zvok, ki ga nisem poznala. To je to! Če ne bi tistega dne bilo tiste eksplozije, bi zamočila na izpitu. Maurica, tudi meni si pomagala dobiti znak srčkanosti. Vse ti dolgujemo zasluge za naše znake. Veste, kaj to pomeni? Vse smo bile povezane, preden smo se sploh spoznali. Od nekdaj smo bile najboljše prijateljice, ne da bi vedele. Vse sem. Ja, Najboljše prijateljice. Dajte mir! Pridite iz skalke, morda moramo spet poskusiti s pustom! Hej, kaj pa pesem? Ja!
Draga princesa Sonja, danes sem spoznala nekaj neverjetnega. Vsak poni ima posebno vez s prijatelji, morda še preden jih spozna. Če si osamljen in še vedno iščeš prave prijatelje, poglej v nebo. Kdo ve, morda vi in vaši bodoči prijatelji občudujete isto mavrico. Oj, od kdaj si tako mehkužna? Samo zapiši, Piko.